Spoštovani udeleženci, soorganizatorji in partnerji, lepo dobrodošli na spletnem seminarju Bogastvo podatkov na dosegu roke ali jih izkoriščate. V digitalni ekonomiji zmagovalec pobere vse. Slovenija se po indeksu digitalnega gospodarstva in družbe uvršča rahlo pod povprečjem Evropske unije, a svoj zaostanek postopno povečuje, zato je zares nujno, da se odločno priključimo razvoju. V prihodnjih letih se bo digitaliziralo večino svetovnega gospodarstva in tega procesa ne smemo zamuditi. Evropska komisija je leto 2021 razglasila za leto podatkov. V pripravi je sveženj zakonodaje in ukrepov, ki bodo urejali področje podatkov. Odprti podatkovni prostori, ki jih naslavlja pobuda Gaia X, pa bodo postali temelj evropske digitalne ekonomije. Podjetja imajo na dosegu svoje roke bogastvo zlahka dostopnih informacij, ki pa pogosto ostajajo neizkoriščene. Danes vam bomo predstavili najboljše prakse podjetij, ki so prehitela konkurenco tako, da so se preprosto ozrla okrog sebe in izkoristila vse vire, ki so jim na voljo, ob tem pa še znižala stroške in povečala donosnost poslovanja. Ponovna uporaba podatkov omogoča povsem nove podatkovne modele, kjer majhnost Slovenije predstavlja prednost in omogoča na novo pozicioniranje v globalnih verigah vrednosti slovenskim podjetjem. Današnji spletni seminar soorganiziramo Združenje za informatiko in telekomunikacije pri Gospodarski zbornici Slovenije, IKT horizontalna mreža, Insight, AI for Slovenija in Digitalno inovacijsko stičišče Slovenije, partner dogodka pa je A1. Spletni seminar bo trajal približno 2 uri. V klepetalnici lahko zastavljate vprašanja, na katera bodo predavatelji po koncu predavanj odgovarjali. Gradiva predavateljev bomo udeležencem poslali po elektronski pošti. Pa kar k dnevnem redu. Današnja predavanja bodo obsegala primere dobre prakse tako iz storitvenih organizacij kot iz proizvodnih organizacij ter različne primere uporabe in izkoristka oblačne infrastrukture, ki nam je danes na voljo. Pa kar k prvemu predavanju, k našemu nosilnemu uvodnemu predavanju, Bogastvo podatkov na dosegu roke in vabim predstavnike podjetja Insight, Klemena in Luka k predavanju. Hvala, Andreja. Za vse, ki ne poznate podjetja Insight, samo kratka predstavitev podjetja, s čim se ukvarjamo. Dejansko smo na trgu že 11 let, večina naših svetovalcev in razvijalcev ima več kot 15 let izkušenj uvedbe celovitih analitičnih rešitev. Ukvarjamo se izključno z analitiko in delujemo na področju teh industrij, ki jih lahko vidite tudi na slajdu. Delamo pa z različnimi tehnologijami, tako kot boste videli tudi v nadaljevanju, tehnologija ni primarnega pomena, seveda je pa treba tehnologijo zbrati glede na poslovne primere in primere uporabe naših potencialnih strank oziroma podjetij. Naš pristop je predvsem svetovalni in mentorski. Ideja je, da čim več znanja prenesemo na naše stranke, da lahko stranke same prevzamejo določene segmente na področju analitike, predvsem tisti zadnji del ukvarjanja, analiziranja s podatki, ker se v bistvu danes podjetja še veliko premalo ukvarjajo s samimi podatki. Zato je pomemben pristop, se pravi, kje začeti, kako pripraviti strategijo,
kakšne kadrovske vire potrebujemo, kakšni so dejansko potencialni stroški, kako jih ovrednotimo, prednosti, slabosti, priložnosti, nevarnosti, če se projekta lotimo oziroma če v nek projekt analitike sploh ne gremo. Ključno pri vsem tem je seveda vsebina, kaj želimo sploh spremljati, kaj bomo naslavljali samo analitiko in seveda na koncu izberemo pravo tehnologijo. Jaz bi rekel, ali pa moje mnenje je, da se še vedno podatke uporablja na preveč tradicionalen način. Kaj dejansko s tem mislim in zakaj? Seveda se tukaj prepleta tako poslovni kot tehnološki vidik. Zdaj zaradi tehnoloških omejitev seveda analiziramo samo manjše količine podatke ali pa samo tiste podatke, ki se nam zdijo najbolj pomembni. Tradicionalno je to seveda kakšna prodaja, finance oziroma podatke iz naših računovodskih sistemov. Danes v obdobju digitalizacije oziroma v obdobju podatkov, eksplozije podatkov, pa vemo, da imamo na voljo veliko drugih podpornih podatkov, ki jih lahko skombiniramo z našimi obstoječimi podatki in s tem v bistvu dobimo veliko večjo dodano vrednost od trendov do nekih predikcij za prihodnost. Še vedno smo preveč odvisni od IT-ja. Tukaj je v bistvu prva zagata. Večina podjetij še vedno pričakuje od IT-ja preveč. Seveda IT-jeva vloga je priprava podatkov do določene mere oziroma zagotoviti pravo infrastrukturo, da bomo lahko vse naše poslovne primere tudi izdelali. Po drugi strani pa IT ne pozna poslovnih procesov, ne pozna biznisa, seveda v določenih podjetjih ima več, v določenih manj. Zaradi tega naloga IT-ja ni priprava analiz. Te analize bi mogle biti v domeni uporabnikov, se pravi biznisa. In tega je pri nas, se mi zdi, še veliko premalo. Danes s pomočjo tehnologije veliko lažje združujemo podatke iz spletnih virov, registrov, podatkih tretjih ponudnikov. Danes imamo že tako imenovane tržnice podatkov, kjer dejansko lahko celotne sete podatkov enostavno združujemo, že pripravljene sete podatkov enostavno združujemo z našimi podatki in dobimo tako imenovane high level picture, na podlagi katere res pridobivamo dodano vrednost in se še lažje odločamo v poslovanju. Seveda s tem vidimo, kako trg deluje, kako sprejema naše produkte, naše storitve, kaj pomeni na trgu naša blagovna znamka, kako konkurenčni smo glede na podobna podjetja v branži, se pravi benchmark analize, kako izkoriščamo podatke naših dobaviteljev oziroma naši dobavitelji naše podatke in tako naprej. In še en izziv je, kako v podjetju naslovimo analitiko oziroma kateri ljudje se ukvarjajo samo analitiko. Po našem mnenju in videnju imamo v podjetju še zmeraj premalo ljudi, ki bi se ukvarjali s podatki, ker premalo časa namenimo pripravi in analizi. Še vedno je veliko preveč časa porabljenega na sami pripravi. Za nas, ki se ukvarjamo z analitiko, kopiranje, lepljenje podatkov po Excelih seveda ni dovolj. Le-te je potrebno potem združiti v neko poslovno vsebino in poročanje seveda avtomatizirati s ciljem, da podatki delajo za nas in ne, da se mi večino časa ukvarjamo le s pripravo teh podatkov, pa še to ponavadi konec meseca ali pa konec kvartala, ko je treba pokazati neke poslovne oziroma analizirati neke poslovne rezultate. Tako da, če želimo izkoristiti prednosti informacij pri poslovanju, je potreben dejansko drugačen pristop. Podjetja, ki znajo izkoristiti podatke za odločanje pri poslovanju, imajo zelo velike prednosti in zmožnost, da se zelo hitro tudi odzovejo na spremembe na trgu. Ali je to zaradi pandemije, ali je to zaradi recesije, povečanega povpraševanja, navad kupcev, prilagajanja izdelkov in življenjske dobe izdelkov glede na potrebe kupca in tako naprej. Zdaj, kako vse to naredimo? Ja, tako, da omogočimo uporabnikom dostop do podatkov, da lahko do teh podatkov dostopajo kjerkoli, kadarkoli in seveda, da se temi podatki redno tudi ukvarjajo. Ne, da je to glavna dobrina, ampak mora biti podpora k odločevanju. Seveda
se ne bomo odločali samo in izključno na podlagi podatkov, so pa podatki zelo velika podpora, ker pokažejo dejanska dejstva. Zdaj, če imamo lahko vse podatke o našem poslovanju, tukaj govorimo o tako finančnih podatkih iz transakcijskih, se pravi računovodskih sistemov, naprimer podatkov o naših kupcih v CRM-ju, priložnostih, njihovih navadah, socialnih medijev, drugih aplikacij, spleta na vse zadnje. Na enem mestu lahko podjetja veliko hitreje odreagirajo in sprejmejo boljše odločitve. Zato menimo, da je centralizacija podatkov pomembna, ker skrajša postopek odločanja, ker imamo manj časa za pripravo samih podatkov, se pravi združevati podatke, prečistiti podatke, dejansko pripraviti podatke na nekem skupnem imenovalcu in posledično seveda uporabniki lahko do informacije dostopajo veliko hitreje in te informacije so pravilne. Se pravi, imamo samo eno verzijo resnice. Z Exceli, kopiranjem podatkov, nekih točkovnih rešitev, jaz temu rečem, ali pa vrtičkarjev, ker ima vsak v bistvu nek svoj vrtiček, s katerimi se ukvarja, ne bomo prišli do tega cilja. Tako da podatke je treba centralizirati, jih postaviti na skupni imenovalec, zaradi tega razvijamo tako imenovana podatkovna skladišča, ker te podatke združimo in na koncu pripravimo neke vizualizacije, kjer lahko potem analitiki oziroma predstavniki podjetij oddelkov analizirajo lastne podatke in jih združujejo z ostalimi. Tukaj je pomembno povedati, da moramo tako imenovano demokratizirati analitiko znotraj podjetja. S podatki se ne smejo ukvarjati samo vodilni, vodstvo, management oziroma vodje oddelkov, ampak bi mogli biti podatki danes na voljo vsakemu pri lastnem delu, da lahko na podlagi podatkov izboljšuje tudi lastne odločitve. Zdaj pa poglejmo, kako v bistvu uspešne organizacije, pa tudi države uporabljajo podatke in se na podlagi podatkov lažje, hitreje in z večjim učinkom tudi odločajo. Zdaj en zelo dober primer, ker smo že glih v COVID dobi, je Kitajska. Pustimo tukaj na strani te pravne vidike, seveda te pravni vidiki morajo biti vedno zagotovljeni. Ampak Kitajska je tukaj zelo dober primer, ker je dejstvo to, da je odločanje o ukrepih izvajala na podlagi informacij in ne intuicije ali pa sejanjem strahu, ker vsi vemo, da ima to zelo kratkoročne učinke. Kitajska je v bistvu s pomočjo zbiranja zelo velikih količin podatkov o svojih državljanih, seveda s podporo tehnologije, tako imenovane big data platforme, podatkovne znanosti, strojnega učenja, omejila širjenje virusa. Kako so to dejansko naredili? Ker zbirajo masovno podatke iz aplikacije, ki se imenuje WeChat, ki jo Kitajci uporabljajo za informiranje, komuniciranje, tudi plačevanje, kamer za prepoznavanje obraza, razvili algoritme in z njimi spremljali gibanje ljudi in posledično zelo hitro zaznali, kje je dejansko do izbruha prišlo, kdo je okužen, kateri ljudje so bili z njim v stiku in seveda posledično izvajali ukrepe s ciljem seveda omejiti širjenje virusa. In iz takih primerov bi se mogli v bistvu učiti tudi podjetja in skušati res na napredni ravni dognati, kaj moramo s podatki oziroma kaj bomo s podatki sploh počeli. Zdaj pa v nadaljevanju en primer podjetja v retail industriji, kjer bom dejansko predstavil samo res tiste napredne primere uporabe. Tukaj ne bom šel v ta tradicionalni del, ampak predvsem bom skušal dati neke ideje, kako se da v bistvu delati ali pa priti do nekih res naprednih analiz, ki nam dolgoročno pomagajo pri večji donosnosti, zmanjšanju stroškov, internih in eksternih in seveda boljšemu poslovanju podjetja. Zdaj, to podjetje se imenuje, to podjetje prihaja iz Poljske, ima 6500 trgovin po celi državi, 12 milijonov transakcij dnevno in samo v letu 2020, ko je bila epidemija dejansko na vrhuncu, so oni odprli 1000 dodatnih trgovin. Se pravi,
podatki so jim pomagali, da so v epidemiji dejansko izboljšali podatke. Zdaj, en primer je primer, ko je trgovsko podjetje dejansko združilo moči z medijsko hišo in proizvajalcem pijač. Kako? Ja, trgovsko podjetje je izdajalo kartico lojalnosti, ki jo uporabljajo njihovi kupci, podatke zbrali in združili so podatke o prodaji, gledanosti določenih reklam in proizvodnji pijač, združili vse na skupni podatkovni platformi in kupec je dejansko na televiziji videl reklamo, Coca-Cola oziroma neko pijačo, ki jo je sponzoriral proizvajalec pijač, je kupil v trgovini s kartico lojalnosti, posledično je dobil na TV platformi možnost nakupa oziroma brezplačnega ogleda filma oziroma mesečne naročnine na platformo in posledično, če pogledamo rezultat, je retailer več prodal, trgovec pijač je dobil podatke o tem, kaj se prodaja, koliko se prodaja in povečal prodajo. TV platforma pa je na drugi strani dobila nek lead, neko potencialno stranko v prihodnosti. Da so to lahko zgradili, seveda so mogli združiti podatke vseh treh podjetij. Druga stvar je monetizacija podatkov. Trgovec daje dostop do podatkov o prodaji tudi svojim poslovnim partnerjem, v tem primeru proizvajalcu pijač, ki blago dostavlja v vseh 6000 prodajaln. Vsak od teh proizvajalcev ima dostop ne samo do podatkov povezanih z lastnim blagom, se pravi, v katerih trgovinah, regijah, območjih se njihovi artikli prodajajo, ampak tudi anonimizirane podatke o svoji konkurenci. Zahvaljujoč temu, zdaj, Coca-Cola ve, da če je prodajal v določeni trgovini, regiji, ulici 1000 pijač, 1000 enot pijače, koliko dejansko so prodali skupaj vsi ostali prodajalci. Seveda bi lahko te podatke pridobili drugje, ampak kot pri raziskovalni inštituciji, kot je Nielsen, naprimer, ampak je dejstvo, da so ti podatki, ki jih zbira sam retailer, veliko bolj natančni. In zaradi tega so dejansko ti veliki proizvajalci pijač pripravljeni iti v neko pogodbo in dejansko plačevati za te podatke. Izbira lokacije s pomočjo podatkov iz tretjih virov. V bistvu ima kupec oziroma ta retailer 100 ljudi, ki preverja lokacije za izbiro novih trgovin. Na začetku so to delali na podlagi nekih osnovnih podatkov, registrov in strokovni oceni teh zaposlenih. Na koncu so pa vse te podatke združili iz različnih virov, se pravi iz registrov, registrov, kjer vidijo povprečno kupno moč po regijah, kaj kupci kupujejo, kakšna kupna moč na tem področju, koliko ljudi se giblje na tej lokaciji. S pomočjo strojnega učenja in združevanja vseh teh podatkov so v bistvu zelo natančno ocenili, katere regije oziroma v katerih mestih se splača trgovino tudi odpreti. Prej so v bistvu dostikrat sfalili z samo odločitvijo, danes je ta ratio v bistvu 80:20, kar pomeni, da so zelo, zelo uspešni pri izbiri lokacij, naprimer. In ne samo, da so bolj uspešni pri izbiri lokacij, optimizirali so tudi čas izbire nove lokacije. Če vidijo, da je gibanje ljudi na določeni lokaciji minimalno, že vnaprej vejo, da dejansko lokacije ne bojo odprli. Seveda imajo tukaj še druge načine priprave cenikov s pomočjo strojnega učenja, kjer so samo z različnimi algoritmi povečali, s pomočjo algoritmov seveda, posledično povečali EBITO za 10%, optimizirali prostor, asortima izdelkov, glede na kupno moč, na preference strank v določenih regijah, optimizirali cene, po drugi strani splanirali dobavo s pomočjo strojnega učenja in tako naprej. Imamo še zelo veliko drugih primerov, ampak ker nas čas preganja, bi jaz predal besedo kolegu Luki, seveda lahko pa na koncu tudi odgovorimo na kakšno dodatno vprašanje. Hvala, Klemen. Pozdrav še iz moje strani. Zdaj, ko govorimo o trendih, smo v zadnjem času vedno
znova deležnih teh enih in istih fraz, da so podatki nova nafta in da je obseg podatkov danes večji, kakor kadarkoli prej, ter da te eksponentno rastejo. Zdaj, vse to je res, ampak tokrat se bom jaz naslovil bolj na to, kako lahko takšne količine podatkov, ki so raztreseni vse posod, najbolj izrabimo in zakaj je ravno oblačna tehnologija tista, ki nam to olajša. Zdaj, trend se v zadnjem času vedno bolj obrača k tako imenovanim oblačnim podatkovnim platformam. Glavna lastnost slednjih je to, da se odmika od tradicionalnih podatkovnih skladišč in rešuje problem tako imenovanih podatkovnih silosov, to, kar je Klemen prej govoril o teh vrtičkih. Podatkovni silosi seveda pač niso nobena novost, od nekdaj so obstajali v obliki različnih aplikacij in pa infrastrukturnih oblakov ali pa v obliki lokalnih okolij znotraj same organizacije. In ne glede na to, ali so ti podatki shranjeni v različnih zbirkah podatkov v obliki podatkovnih baz ali pa tako imenovanih oddelčnih podatkovnih silosih, za podjetja in organizacije to predstavlja veliko težavo. Predvsem, ko pride tukaj do združevanja teh podatkov, pa oblikovanju oziroma povečevanju količine podatkov in pa ne nazadnje tudi integracije različnih teh obstoječih in pa novih virov. Istočasno pa to povzroča veliko dodatnih stroškov in je precej časovno potratno ob sami mobilizaciji, če temu lahko tako rečemo, teh novih podatkovnih virov. Zdaj, dva ključna vidika, ki sta pomembna, ko govorimo o oblačnih podatkovnih platformah, sta tako integracija obstoječih podatkovnih rešitev oziroma tradicionalnih podatkovnih skladišč, ki jih do neke mere podjetja že imate vpeljana znotraj organizacije, in pa dostop teh ter združevanje z vsemi tistimi podatki, ki se nahajajo zunaj organizacije oziroma nam lahko zagotovijo neko dodano vrednost in ne nazadnje tudi konkurenčno prednost, če jih vpeljemo v naš proces odločanja. Zdaj, ne glede na te trende, pa se moramo v prvi vrsti torej vprašati, zakaj preiti iz nekega tradicionalnega okolja v oblačno. In zato bi rad poudaril nekaj prednosti, ki jih oblak oziroma ki jih pravzaprav prinaša vpeljava oblaka. Prva prednost, ki nam jo prinaša oblačno okolje, je enostavnost. Za razliko od nekih tradicionalnih okolij, nam oblačna okolja omogočajo, da lahko poljubno jih prilagajamo svojim potrebam in to v vsakem trenutku. To pomeni, da če želimo pričeti v nekem manjšem obsegu, zato ne potrebujemo postaviti novih strežnikov, pa kupiti dodatnih licenc ali pa aktivirati posameznikov znotraj podjetja, IT-ja na primer, da nam takšno okolje zagotovi. Ampak lahko enostavno z enostavnim upravljanjem pač v nekaj klikih to okolje pripravimo za delo in pri tem ne potrebujemo nekega naprednega domenskega znanja. Ko govorimo o ključnih prednostih, ki jih prinaša oblak, se vedno znova ustavimo tudi pri stroških. Če sem ravnokar omenil, kaj vse je potrebno, da si takšno okolje lahko postavimo, to se pravi licence, pa infrastruktura in na koncu ne nazadnje tudi interni resursi, nam je v primeru oblaka vse to prihranjeno oziroma vse to skupaj že zapakirano. Prav tako je pomembno, da razumemo, da pri oblaku ni potrebno plačevati za nekaj, kar še ne koristimo in ni potrebno vnaprej zakupiti preobsežnih kapacitet. Ponudniki pač oblačnih podatkovnih platform se namreč poslužujejo pristopa plačaj toliko, kolikor koristiš. To pomeni, da v primeru, če so naše potrebe v tem trenutku manjše, bomo za njih tudi plačali zgolj toliko. In ker naša podatkovna strategija ne more biti vedno predvidena vnaprej, smo lahko brez skrbi, da ne bomo imeli težav, ko bodo naše potrebe rasle ali pa se zmanjšale, če smo jih predimenzionirali na samem začetku. Ko govorimo o stroških, pa je pomemben še drug vidik in to je optimizacija stroškov. Zdaj, v primeru oblaka namreč plačujemo zgolj takrat, ko ga dejansko koristimo, torej ko procesiramo podatke ali pa izvajamo različne preračune oziroma izvajamo zgolj analize nad podatki, ki se nahajajo znotraj našega podatkovnega skladišča. Ves preostali čas pa naše okolje miruje in nam ponudnik za to ne zaračunava. Ko govorimo o stroških, se je tako potrebno zavedati, da takšna tehnologija ni namenjena samo velikim, ampak je namenjena vsem, to se pravi tudi malim. In prav to je velikokrat napačno razmišljanje, saj
glede na naše izkušnje, pri tem profitirajo vsi tipi podjetij in podjetij vseh velikosti. Tretja ključna prednost oblaka je hitrost in prilagodljivost. Kot sem že omenil, se lahko okolje prilagaja našim potrebam, kar dejansko ni nič posebnega, vendar pa smo v primeru oblakov veliko bolj fleksibilni, saj smo sposobni naše potrebe prilagoditi zgolj posameznemu koraku, ki ga želimo izvesti hitreje. To na primer pomeni, da pri izvajanju posamezne operacije zgolj za te potrebe in pa zgolj za tisti čas delovanje podatkovne baze avtomatsko, res s poudarkom na avtomatsko pospešimo, in ko se korak zaključi, se bo to okolje vrnilo v tisto predhodne stanje. To pomeni, da nam v takšnem primeru zaradi tega ni potrebno čakati, da nam nekdo okolje prilagodi oziroma smo odvisni od prepočasnega okolja, ali pa nam ga ni potrebno predimenzionirati, da bi izvedli tiste bolj zahtevne analize, preračune, kar na koncu pravzaprav predstavlja tudi večji strošek. Ne nazadnje pa nam oblak omogoča tudi enostavnejšo integracijo. Ponudniki oblačnih platform so nam zagotovili, da lahko na enostaven način operiramo z različnimi delno in pa nestrukturiranimi podatki, ki jim danes rečemo tudi tako imenovani IoT podatki, s tem ste se verjetno že vsi srečali. Te podatke lahko na enostaven način v oblačne baze pripeljamo kar v njihovi izvorni obliki. Pri tem imamo v mislih podatkovne formate, kot so recimo JSON, pa XML in drugi, in jih potem obdelujemo kar znotraj baze, brez nekega naprednega programskega znanja, ter zato ne potrebujemo razvijati lastnih API konektorjev, ki v primeru sprememb strukture izvornega podatkovnega vira nenehno potrebujejo tisto prilagajanje. S tem, ko se odločimo za prehod na oblačno podatkovno platformo, si prav tako zagotovimo večjo dostopnost do različnih koristnih podatkovnih virov. Pri tem imam v mislih podatke, ki jih na trgu ponujajo različni ponudniki podatkov ali pa javno dostopne podatke, ter dodatne informacije, ki jih v svojih produktih ali pa uporabnikih ponujajo različna podjetja ter finančne inštitucije. Te podatke lahko potem enostavno vključimo v lastne podatkovne silose in se s tem zagotovimo neko dodano vrednost, pa ne nazadnje tudi neko konkurenčno vrednost. Druga prednost, ki pa nam jo omogoča prehod v oblačno podatkovno platformo, pa je, da lahko s svojimi podatki na enostaven način razpolagamo tudi navzven, kar pomeni, da jih sami posredujemo v uporabo drugim deležnikom in uporabnikom oziroma jih sami ponujamo na trgu kot nek lasten produkt. To se pravi, če povzamem, prehod na moderno oblačno podatkovno platformo nam torej omogoča, da in trend se obrača v to smer, da na enem mestu združimo vse naše podatke, z njimi razpolagamo, jih uporabljamo ter si na takšen način zagotovimo dodano vrednost in pa konkurenčno prednost. Klemen, če lahko naslednji slajd. Hvala. Sedaj, ko smo se odločili za prehod, ko se odločamo za prehod iz tradicionalnega podatkovnega okolja v oblačnega, se vedno zastavlja eno in isto vprašanje, kje in kako začeti. Na podlagi lastnih izkušenj je najboljši pristop, da si na samem začetku pripravimo pregled nekih ključnih uporabniških zahtevkov po posameznih poslovnih oddelkih in pa ciljev, ki jih želimo doseči za vpeljavo nove rešitve in bomo v procesu implementacije tudi sledili. Zelo pomemben je, da so ti cilji merljivi in da z njimi lahko določimo poslovno vrednost, ki jo bomo z njihovo vpeljavo v novo rešitev tudi poskušali doseči. Pri tem se potrebno zavedati, da vpeljava nove podatkovne platforme ni zgolj projekt informacijske službe, to, kar je Klemen že prej rekel, ampak mora biti pri postavitvi strategije vključeni vsi akterji, to se pravi, poleg informacijske službe tudi skrbniki obstoječega podatkovnega skladišča, pa recimo podatkovni znanstveniki, analitiki in pa seveda ne nazadnje tudi ključni poslovni uporabniki, ki bodo na koncu to našo rešitev tudi najbolj uporabljali. Vsi ti zahtevki, ki smo izbrali, predstavljajo namreč osnovo potem za določitev natančne podatkovne in pa analitične arhitekture. S tem namreč izvemo, katere podatke potrebujemo in kaj so naši podatkovni viri, kako jih želimo organizirati in obdelovati,
ter seveda, kakšne informacije želimo iz njih na koncu pridobiti, ter na kakšen način jih želimo prikazati in pa posredovati našim uporabnikom. Zdaj, na podlagi naših ciljev in pa uporabniških zahtevkov pač lahko na to začnemo z evaluacijo ustrezne tehnične platforme. Pri tem imamo v mislih, da lahko na podlagi tega izberemo podatkovno platformo, ki najbolj ustreza našim potrebam in pa vsa tista orodja, ki so potrebna, da na primer podatke integriramo, pa obdelujemo, analiziramo in nenazadnje tudi na koncu mogoče napovedujemo. Najboljši pristop za izbor podatkovne platforme je običajno takšen, da si iz nabora teh ciljev, ki sem jih prej omenil, izberemo enega ali pa več primerov, ki jih v procesu izbora želimo preveriti. To običajno izvedemo tako, da izpeljemo tako imenovan POC ali Proof of Concept, kjer skozi konkretno uporabo testiramo delovanje različnih rešitev in tako vidimo, če resnično lahko pokrijemo vse naše potrebe. Zato je POC torej pomembno, da oblikujemo na način, da pred samo odločitev dobimo neodvisno oceno in se odločamo zgolj na podlagi, ne odločamo zgolj na podlagi tehnologije, ki jo preferiramo. Ko so pa zdaj naši cilji znani in smo se odločili za tehnologijo, pa je najbolj ustrezno zastavljeni sledimo strategiji, tako da določimo nek grobi plan aktivnosti in pa seveda potrebne človeške vire, ki jih bomo potrebovali. Pri tem je zelo pomembno, da smo odkriti in vemo, ali je naše znanje, imamo dovolj znanja, da se tega lotimo sami, ali zato potrebujemo kakšne zunanje izvajalce. In zdaj nenazadnje je pomemben tudi stroškovni vidik. Tega ponavadi delimo na dva dela, in sicer kakšni bodo stroški te naše nove podatkovne platforme in pa seveda vseh orodij, ki jih bomo pri tem potrebovali, ter drugi vidik so stroški internih kadrov in pa seveda na koncu tudi zunanjih izvajalcev, če se odločimo, da bomo pri sami implementaciji oziroma prehodu v oblačno tehnologijo sodelovali z nekimi zunanjimi svetovalci. Zdaj bi pa predal besedo Borutu, ki bo mogoče majhen bolj na konkretnem primeru povedal, kako so se tega lotili v Zavarovalnici Triglav. Hvala, Luka. Moje ime je Borut Olenik, prihajam iz Zavarovalnice Triglav. Sicer sem odgovoren za opolnomočenje naših uporabnikov z informacijami potrebnimi za odločanje. Skrbim tudi za podatkovno skladišče, za analitična orodja in v zadnjem času tudi veliko za napredno analitiko. Torej, imam kar en velik tim, s katerimi sodelujem in poleg tega tudi zunanje partnerje. Zakaj sem danes z vami? V bistvu, tako kot je Luka že povedal, trenutna tradicionalna podatkovna skladišča in podatkovne platforme ne zadoščajo več povsem potrebam. Rast digitalizacije, vedno večje količine podatkov, vedno več uporabnikov, večje zahteve po uporabi samih podatkov so nas vodile oziroma nas vodijo v to, da smo se odločili, da moramo poiskati neko moderno podatkovno platformo, s katero bomo lahko zadostili vsem našim zahtevam. Se pravi, v prvi vrsti predvsem, kako bomo lahko dobili boljši vpogled nad tem, kako se naše stranke obnašajo, kako jim omogočiti boljšo izkušnjo pri poslovanju z Zavarovalnico Triglav. Seveda to lahko vse skupaj dosežemo z uporabo podatkov. Poleg tega si pa želimo tudi postaviti temelje za napredno analitiko. Trenutno že nekaj imamo, ampak to so neke osnove, se pravi, z modernizacijo pa pričakujemo, da bomo prišli do tega, da bomo imeli boljšo podatkovno platformo. Samo sekundo. Andreja, ni moje kamere mogoče? Ne vidi se. Aha, jaz jo vidim, se opravičujem, sicer vidim normalno. Tako da imam vključeno tudi. Torej, v bistvu, v končni fazi želimo tudi potem vse skupaj zoptimizirati stroškovno in pač postaviti nek temelj za naprej. Kako smo se pa sploh lotili vsega skupaj? Zelo podobno, kot je Luka povedal, kaj so neke najboljše prakse. Mi smo v prvi vrsti se odločili, da bomo naredili analizo tehnologij. Se pravi, mi imamo že lokalno rešitev, pogledali smo, kaj je na trgu, kakšni so trendi,
Kako se je tehnologija spremenila, zaradi ker v zadnjih letih je bilo kar veliko sprememb, torej odločitev ali lokalno okolje ali oblačne rešitve. Po vsem videnem in po že trenutni uporabi, ker mi smo že v neki meri smo šli že nekaj v oblak, v neki manjši meri, zdaj smo videli, kako deluje, se pravi določena analitična orodja. Zato smo v končni fazi rekli, ok, poglejmo oblačne rešitve in v bistvu naredimo test tega, kaj nam sploh omogočajo. Tako da smo potem smo se odločili za pripravo POC-ja. Sama priprava na POC je bila kar temeljita. Vzeli smo se veliko časa, zaradi ker smo želeli preveriti vse skupaj, se pravi preveriti tehnologijo, preveriti vse stvari, ki nam nove tehnologije omogočajo, in to postaviti na nivo, da bomo lahko uporabili tudi različne potem ponudnike in partnerje. Potem smo izvedli ta POC, dobili določene rešitve in na koncu je sledila še izbira ponudnika. Pa Klemen, prosim, če daš naprej. Torej, sama izvedba POC-ja, kot sem rekel, imeli smo 3 različne ponudnike in 2 različna partnerja. Zakaj 3? Odločili smo se, pogledali smo pač na trgu, kaj nam trenutno najbolj odgovarja. Pripravili smo koncept, kjer smo popisali čisto vse naše funkcionalnosti, vključili smo naše ključne deležnike, pogledali, kaj si želimo dobiti z novo platformo in na vseh 3 platformah potestirali iste stvari. Se pravi, core podatki so bili enaki, kako podatke pripeljati sploh v oblak, ker tega nismo več poznali, prej se nismo ukvarjali v taki meri, in potem kako se same oblačne storitve obnašajo, se pravi elastičnost, skalabilnost, varnost, ki je tudi med drugim na prvem mestu. Vse skupaj smo iskali neko celoto, da bomo pokrili vse naše zahteve, se pravi, mora biti okolje tako, da nam omogoča enoten ekosistem. Ob tem pa smo se tudi poslužili kar dosti klicom naših poslovnih partnerjev, drugih podjetij, ki že uporabljajo oblačne storitve. Prav tako pa smo imeli tudi klice s svetovalnim podjetjem Gartner, pač, da smo pogledali, ali bomo šli res v pravo smer, ali gremo, ali to potrjuje naše želje in v bistvu kam bomo prišli na koncu. Poleg tega smo pa dobili tudi dobro informacijo o tem, kaj pomeni sploh migracija, ker prehod v oblačne rešitve ni tako enostaven, če imamo že na lokalnih rešitvah postavljeno recimo zelo veliko podatkovno skladišče in nad tem tudi nek poročilno-analitični sistem, se pravi migracija tista, ki je na koncu tudi neka kljukica in uspeh do tega, da pridemo do rešitve. Se pravi, če povzamem vse skupaj čez pot, smo ugotovili, da so vse rešitve inovativne, omogočajo dosti več, kot imamo zdaj trenutno na lokalnem okolju. Predvsem preverili smo konkretno naše najbolj zahtevne poizvedbe in videli, kakšne so časi najbolj zahtevni poizvedbe na enem okolju, na drugem okolju. Seveda smo delali to vse na neki primerljivi enoti, se pravi na taki enoti, kot jo imamo zdaj lokalno. Postavili smo primerljivo, seveda ne moremo popolnoma primerljivo, ampak kakor se je dalo primerljivo okolje v oblaku in preizkusi stvari, kako delujejo. Kot sem pa že rekel, pač na koncu je ta migracija, s katero smo dobili tudi tukaj pogled, kaj lahko naredimo, kakšen bo pristop, se pravi ta step by step approach oziroma migracija in potem še optimizacija. Pa če da še naprej. Ok, na koncu kaj smo naredili? V bistvu dobili smo en kup enih informacij iz POC-ja, razpisani smo imeli potem še RFP, tudi tam smo dobili določene informacije in na koncu smo dali čist na 2 strani, plus, minus, slabosti rešitev, slabosti enih rešitev, prednosti enih rešitev, slabosti drugih rešitev, prednosti drugih rešitev oziroma platform. Da smo se lahko odločili na koncu, kaj to pomeni za nas. Se pravi, mi nismo želeli pripraviti samo oblačne podatkovne rešitve za zagotovitev podatkov, ampak smo pogledali celovito recimo za zavarovalnico Triglav, celovito okolje, ekosistem, kako se bo vse skupaj skladalo z našo strategijo zavarovalnice Triglav, kako bomo čim bolj enostavno in varno podatke prenašali iz lokalnega okolja v oblačne rešitve in potem tudi, kako bomo lahko povezovali
različne oblačne storitve v podatkovno skladišče v oblaku. Na koncu smo prišli do odločitve, ki je bila pri nas dokaj enotna, na katero platformo bomo šli. In v bistvu tukaj se pa šele začne tisti fun part, zaradi tega, ker sam pot in izbira je trajala kar nekaj časa, zdaj bomo imeli pa res tisto garaško delo, ampak jaz vidim to kot en izziv, pri katerem pa je res pomembna stvar partner, ki mu lahko zaupaš, ki bo izvedel migracijo in nato tudi optimizacijo. Zaradi tega, ker oblačne, kakor je rekel že Luka, oblačne rešitve se drugače obnašajo, kakor se obnašajo lokalne rešitve. In je treba v bistvu vsako stvar pogledati z vidika, kako lahko jo optimiziramo, da bomo zmanjšali si strošek. Vedno je možnost optimizacije. Ni dovolj, da samo rečemo, ker imamo možnost elastičnosti oziroma skalabilnosti, da bomo povečali performance. To je na koncu, seveda še zmeraj moramo izkoriščati to našo željo po hitrejšem izvajanju priprave podatkov in optimizaciji podatkov in v bistvu z nekim nivojem tukaj narediti neko optimizacijo. Zato pač je poznavanje oblačnih storitev zelo, zelo ključno pri sami migraciji in potem tudi pri uporabi te platforme naprej. Tako kot zanimivost, mi na našem podatkovnem skladišču trenutno imamo že veliko deležnikov, se pravi, nismo samo mi, ki pripravljamo podatke za poslovne odločevalce skozi poročila, ad hoc analize in podobne zadeve. Imamo tudi recimo aktuariat, ki uporablja podatkovno skladišče v veliki meri in tukaj, ko bomo delali migracijo, bomo že na začetku vključili vse deležnike, da bodo takoj na začetku dobili dovolj izkušenj in bo potem prehod enostaven. Tako da to je z moje strani vse. Hvala. Lepa hvala, Borut. Hvala, ker si delil z nami vašo pogumno izkušnjo na poti v oblak. Hvala tudi Klemenu in Luki za nov, svež pogled na podatke, ki so postali dobrina danes. In nas vabim, da prisluhnemo naslednjemu prispevku in k besedi kar vabim Simona Kovšeta iz A1. Živijo, lep pozdrav, se slišimo? Se slišimo. Super. Hvala kolegom za tako dober uvod. Jaz bi rekel, predvsem pogled iz IT-ja, ne. Jaz bom pa predstavil v bistvu še pogled iz nekega razširjenega okolja organizacije, torej v IT se vklapa čedalje več nekih naprav, ne. Oblak je sigurno tukaj prva izbira za povezavo tako fragmentiranega okolja. Da si bomo pa nekako boljš predstavljali, bom pa tudi predstavil to na nekem konkretnem primeru. Moramo se pa zavedati, ne, da so danes podjetja pod velikim pritiskom, ne samo glede obvladovanja podatkov, ne, to je sigurno nek pogoj, ne, da se sploh lahko lotevajo celovitega obvladovanja procesov, ne. Predvsem procesi so tisti, ki jih morajo spreminjati, izboljševati, ali gre za notranje procese, ali gre za procese napram stranki, ne. Ti procesi se morajo skrajševati, biti bolj optimalni in hitrost je tista, ne, ki jo mora firma osvojiti, ne. Po drugi strani imamo manko nekih podatkovnih znanstvenikov v Sloveniji, ne. Tako da jaz mislim, da je na koncu koncev edina izbira, ne, da se gre v oblak za večino podjetij, če želijo seveda komunicirati z nekim razširjenim okoljem organizacije, ne. Obvladovati morajo bolj kot kadarkoli prej dve hitrosti, bi jaz rekel, ne. Eno je ta nek obstoječ posel, ki prinaša denar, ne, morajo ga opravljati čedalje bolj učinkovito, hkrati pa morajo oblikovati še bolj inovativne produkte in storitve, kot sem povedal, ker s temi, ne, si bodo potem utirala pot do novih trgov ali pa vsaj dodatno zaščitila prisotnost na obstoječih.
Torej, zahteva je konec koncev doseganje čim večjega nivoja avtomatizacije obstoječega posla oziroma tekočega poslovanja brez motenj. Gospodarstvo mora opolnomočiti tiste talente, ki jih ima in jih mora res čuvati, jih razbremeniti nekega gašenja požarov, ter jih toliko bolj usmeriti v iskanje višje dodane vrednosti. Predvsem tisti zagon, ki ga rabimo, kot neki bolj podizvajalci tukaj v gospodarstvu, v evropskemu, predvsem ta zagon je ta važen, na katerega moramo fokusirati energijo. Da pa se lahko to naredi, mora podjetje obvladovati svoj posel in obvladovanje tega posla med drugim pomeni tudi obvladovanje celotnega okolja, kjer se posel izvaja. Operativo podjetij želimo zato čim bolj opolnomočiti, ne glede na to, kje se izvaja delo. Komunikacija s poslovnim okoljem mora biti vedno tekoča in neprekinjena. Informacijska podpora v tovarnah, skladiščih, na cestah, na infrastrukturi mora biti enaka ali še boljša tisti v pisarnah. Ker v razširjenem okolju podjetij se fizično izvaja posel, tam se dejansko služi denar. Veliko je potem nekih podpornih služb v pisarnah, ki niso in the sync za operativo, in to je potem lahko tudi pogubno za določena podjetja. Torej, to, kar smo dosegli v zadnjih letih v pisarniškem klimatiziranem IT okolju, kjer počasi prihajamo iz teh nekih preglednic, ki smo jih prej omenjali, v programsko podprte delovne tokove, prislikavamo tudi v širše okolje. Tja, kjer se za delo ne uporablja le IT naprav, kot so neki mobilniki, prenosniki, tiskalniki, ampak tja, kjer se uporablja tudi tam, kjer se uporablja tudi delovne stroje in orodja. Ta svet delovnih strojev in orodij je bogat, sploh v proizvodnji, ogromno neke stare opreme, novejše opreme. Težko je poenotiti torej to neko obvladovanje procesov pri taki veliki fragmentiranosti, ampak to je vse nek pogoj, da smo efektivni. Proces izmenjave mora biti tekoč, razširjeno okolje mora biti čedalje bolj integrirano s poslovnimi središči, in to je tisto, kar nam omogoča hitrejše in kvalitetnejše odločanje na koncu, in odločanje je tisto, ki nas nekako pelje naprej. Poglejmo si zdaj ta konkreten primer, kako lahko integracija in izkoriščanje podatkov industrijskega stroja pripomore k boljši operativi. Tukaj imamo tak dober primer, vsaj meni osebno, ker imamo drobilnike, recimo tudi v pisarnah. Imamo pa še dosti večje drobilnike, industrijske, ki je neka tipična naprava razširjenega okolja, pa je mogoče niti ne poznamo tako dobro, ker smo bolj v pisarnah. To je shredder, ki ga ne uporabljamo torej za neke dokumente, ampak za drobljenje vseh vrst različnih odpadkov, od lesa, gradbenega materiala do kovin. In podjetje Unta, naša stranka, razvija in proizvaja tako mobilne kot stacionarne drobilnike. 50 let nazaj so začeli razvijati precej manjše mašine, ti naskliki pa tehtajo več kot 20 ton, v eni uri pa lahko reciklirajo oziroma predelajo do 70 ton odpadkov. Takih mašin tudi zdaj, ko se je veliko delalo doma, nimamo radi na dvorišču pred pisarno, torej so nekje v nekem razširjenem okolju, kjerkoli so že, končne stranke želijo imeti dober nadzor nad njihovim delovanjem. Če nas pri pisarniškem shredderju zanima samo to, ali je prazen ali poln, je pri industrijskem vseeno malo drugače. Industrijski drobilniki so tako kot avtomatizirani proizvodni stroji, zelo so vpeti v industrijske operativne procese. Pri velikih strankah se nenehno generira ogromno odpadkov, ki so stranski produkt glavnih proizvodnih procesov. Zelo težko je v celoti porabiti vse vhodne surovine, tako marsikje ostajajo ostanki lesa, plastike, kovine, tekstila, skratka vsega možnega. In tega nastaja na tone, zato se je ostankov potrebno hitro znebiti, obrasti gospodarstva
je odpadkov vedno več in prostor je vedno dražji. Tudi ti drobilniki niso poceni, zato jih želijo stranke čim bolje izkoristiti. Če hočemo izkoriščati delovna sredstva, moramo tudi izkoriščati njihove podatke, ki so tako ali tako na voljo na dosegu roke. Že nekaj časa strankam strojev ni dovolj le občasno spremljanje stanja, samo na zaslonu naprave. Obstaja tudi več uporabnikov, ki jih podatki zanimajo in se ne bi vsakič, ko potrebujejo kak podatek, prehajali do stroja ali spraševali vzdrževalce o vrednostih senzorjev. Za vodstvo UNTE je bilo precej očitno, da bodo morali drobilnike digitalizirati. Vedeli so tudi, da če želijo ohraniti svoj imidž premium industrijskega drobilnika, enostavno morajo v digitalizacijo. Poleg boljših storitev se pri digitalizaciji odpira seveda tudi nek potencial za boljše razumevanje uporabnikov, kot so kolegi že prej omenili, in tako je mogoče razvijati še boljše verzije produktov. Podatki, ki jih zajemajo v tem stroju, so vezani predvsem na stanje stroja in porabo energije. Isto, tako kot pri avtomobilih, je v takih strojih ogromno nekih različnih senzorjev, ki nadzirajo bolj ali manj vse dele strojev in pomagajo pri boljšemu upravljanju. In trend je, da se to upravljanje čedalje bolj avtomatizira. Tako kot pri avtomobilih je v takih strojih ogromno raznih senzorjev, ki nadzirajo in pomagajo pri boljšemu upravljanju. In trend je, da se to upravljanje dejansko potem tudi na tak način avtomatizira, da upravljalec čim manj posega v samo delovanje, mora seveda nekako biti opolnomočen. Tudi voznik v avtonomnem vozilu, ko govorimo o avtonomni vožnji, je v nekem podobnem položaju kot pa neki delavec, ki upravlja z neko kompleksno mehanizacijo, inteligentno avtomatizacijo. In ta avtomatizacija, moramo vedeti, ne govori več samo sama s sabo, ampak tudi z nekim zunanjim poslovnim okoljem. Torej z oblakom, recimo, se te informacije dosti hitreje prevedejo oziroma dovedejo do tistih procesov, do tistih točk v IT sistemih, ki so potrebne. Torej ni nekega prekladanja, nekih silosov, direktno se te podatke preko oblaka dovede potrebnemu sourcu. Torej, danes zaenkrat podatke razširjenega okolja uporabljajo predvsem ljudje in na primeru industrijskega drobilnika je več profilov uporabnikov. En profil je vodja obrata, direktorji od njega nenehno zahtevajo zmanjševanje stroškov obrata, ob predelavi vedno večje količine odpadkov. Taki cilji so nam precej znani. V bistvu pritiski so, vsi jih čutimo, vedno hitrejši moramo biti, vedno bolj kvalitetno moramo delati in to seveda nekako kliče po tem, da moramo bolje izrabljati orodja digitalizacije. Ne zdaj na način, da si bomo dodatno zakomplicirali delo, ampak na način, da si bomo to delo olajšali. In mogoče smo v preteklosti relativno enostaven našli možnosti za optimizacijo, zdaj pa tudi ta vodja obrata to naredi vedno težje, brez teh nekih orodij. In zato mora spremljati dogajanje znotraj tega obrata, bi lahko rekli nekako v poenostavljenem smislu, v visoki ločljivosti, saj bo lahko le na tak način našel možnosti za optimizacijo. Vzdrževalec recimo nima nič lažjega dela. Drobilni stroj se zaradi vedno večje obremenitve pregreva, operativa že tako zamuja za planom in ne predstavlja si, da bi se proces ustavil zaradi nepravočasnega vzdrževanja. Vzdrževalec mora tako spremljati več procesnih parametrov in na podlagi tega opazovanja se mora potem tudi odločiti za optimalni termin vzdrževanja, tako da bo najmanj motil proces. Lahko si nastavlja tudi limite, ki bodo sprožile določene samodejne alarme, takrat, ko bodo vrednosti presegle dovoljene.
Povezljivost stroja mu omogoča, da lahko spremlja več strojev hkrati, lahko tudi od doma oziroma iz pisarne, in na koncu, na tak način res opolnomočimo zaposlene, da si tudi sami razporedijo delo, da lahko dostopajo do teh podatkov kadarkoli, kjerkoli. Posledično tudi vodje operative lahko bolj računajo na te zaposlene, ki bodo zaznali napake pravčas in jih tudi pravčas odpravili. Ni mu treba torej izvajati nekega mikromanagementa, zaradi tega, ker so njegovi zaposleni opolnomočeni. Posledica bo seveda manj požarov, boljši nadzor in lahko bo tudi boljše planiral aktivnosti za naprej, ker vemo, kako je pri planiranju, lahko nekaj planiramo, pa so zmeraj neka presenečenja, če ne obvladujemo okolja, v katerem izvajamo procese. Koristi digitalizacije torej ogromno, ne samo za torej končno stranko uporabnika, ampak jaz bi rekel, da je to tudi na nek način preživetja proizvajalca teh strojev, nek korak, da gre na poti digitalne transformacije, da ne samo, da ponuja nek hardware, ponuja tudi nek software, ki mu omogoča, da poleg hardwarea zasluži tudi na nekih servisih v bodoče. Mogoče, če zasluži danes X za hardwareom, lahko jutri zasluži 2X ali pa celo 3X. In to je ta neka mentality, torej miselnost, ki ga tudi naši proizvajalci raznih produktov potrebujejo. Zdaj, na primeru tega povezanega drobilnika nima koristi, torej, kot sem omenil, samo končni uporabnik, ampak tudi UNTA. Na voljo so podatki, ki ima v obliki poročil o napakah, tako lahko kot pri Windowsih, ko nas sistem vpraša, ali jih želimo pošiljati, torej ta poročila. Lahko tudi v tem primeru proizvajalec nudi neke posodobitve na podlagi teh poročil. Mogoče bo v naslednji verziji stroja zamenjan tudi kakšen kritični del, ki se ni dobro obnesel, pa je na koncu UNTA imela pregled nad vsemi temi podatki in so detektirali nek root cause. Skratka, vizija razvoja produkta s povezovanjem postane bolj jasna, prav tako pa se omogoča razvoj boljših in proaktivnih storitev. Tako da sama povezava oziroma internet stvari, če poenostavljeno rečemo, je del raznih informacijskih verig, ki jih širše pokrivajo že danes prisotne programske opreme. Da odklenemo to polno vrednost podatkov, je potrebno le te preko IoT platforme dovesti na različna mesta, predvsem tudi v poslovne sisteme. Vemo, da je ogromno nekih IoT projektov na nek način propadalo, zaradi tega, ker so se tega lotevali preveč parcialno na nivoju mogoče enega stroja, niso imeli pa torej enotnega vpogleda v podatke, v procese organizacije, težko so skomunicirali ta IoT projekt znotraj in to je tisto, čemur moramo slediti. Torej, IoT je na koncu samo nek stetoskop, ustrezno ga moramo integrirati v te različne module. Imamo tudi recimo zelo dobro slovensko stranko, govorimo o proizvajalcu barv, ki si je zelo dobro zamislil celoten sistem povezanih naprav in v bistvu te naprave, ki se povezujejo z poslovnim okoljem. Po srednji in jugovzhodni Evropi imajo nameščenih več kot 1000 mešalnikov barv. Tukaj gre res za neko to povezano, razširjeno okolje. Te mešalniki barv so recimo v raznih skladiščih, kjer tudi ni dobre internetne povezave, ali pa v kakšnih trgovinah, tam, kjer so stranke, ki naročajo barvo in tam jim na licu mesta v bistvu zmešajo tak odtenek, kot ga hočejo. Vemo, da se te odtenki spreminjajo z okusom ljudi. Enkrat hočemo, ne bom rešil barva goro, ker se nas pozna, ampak vemo, kako hitro se morajo te neke recepture v bistvu potem tudi spreminjati.
In če imamo mi zdaj teh 1000 naprav, ne, po celi Evropi, pa še vedno nekako te recepture posodabljamo lokalno, seveda to ni več vzdržno v teh časih, tako da to podjetje je recimo uvedlo tak sistem že pred časom in izkorišča oblak, izkorišča torej IoT, izkorišča povezavo z sistemi kot so CRM, drugimi poslovnimi sistemi. Torej, res govorimo o nekem takem dobrem primeru. Tako da, še enkrat bi poudaril, no, koristi oblaka, koristi povezovanja naprav, obvladovanja podatkov so očitna. Potrebno je se zavedati, da je sigurno veliko dela, ampak na koncu je to verjetno en izmed edinih načinov, če želimo dolgoročno rast prihodkov, zmanjševati stroške, povečevati operativno učinkovitost, narediti v bistvu tudi zaradi te odličnosti in učinkovitosti firmo bolj mikavno za top kader. Prav tako bodo naše stranke bolj vesele, jih bomo obdržali, bojo bolj lojalne in tudi na tak način se zmanjšuje tveganje v organizacijah. Tako da to je to iz moje strani. Hvala za pozornost. Simon, hvala lepa. Za vpogled, kako podatki lahko prispevajo pri prehodu v trajnostno in krožno poslovanje in v nadaljevanju pa prisluhnemo primeru s področja prodaje. Vabim k besedi Nina Požarja iz Beterne. Izvoli. Okay. Zaenkrat še ne vidimo prezentacije. Okay. I'll speak in English since I'm from Croatia, so I think it's better for me not to speak in Slovenian so everyone can understand this presentation. And even though it's even worse if I speak in Croatian. So I'm Nino. I work in Biterna as data scientist. And here are some contact information if you want to contact me later. And today I'll speak about customer segmentation and recommendation system as an example in footwear company. So agenda for today, a little bit introduction into the project and everything, and then something about customer segmentation and recommendation system. And then in the end, we will summarize with conclusion. So some basic information to introduce into the presentation. So I think the previous speakers and the future speakers will also talk about these subjects, but it says right here, the Driving Digital Slovenia. So what is the digital transformation? Is the use of digital technologies to create new or modify the existing business processes, the culture of the company to meet the changing business and market requirements. But on the other side, we have data-driven companies. Those are the companies that actually make their strategic decisions based on data analysis and its interpretation. So how does that help us? So with segmentations, we can understand our customer better. We can profile the customers of our company, and we can understand them better. And then with that, we can provide value to our customer. By using recommendation system, we can know what our customers want, and we can empower them to make the right decision themselves, to help them make the right decisions at the right time by providing them right products. And in the end, we are rewarded with their loyalty from our system. So what are the potential benefits for this actual example, footwear company? So the first thing is the COVID-19. With COVID-19, all the sales went online. And even not just that, sometimes it's a rainy Sunday and you don't want to go shopping in physical stores. You'd much rather grab your phone and just buy something online. So there is much higher volume in online sales, and much higher volume in online data. And by using systems like this, we can boost sales of a footwear company. And the second benefit is the long tail strategy. So there are some niche items, those items that get sold
sold only online because they are not highly popular. So this way we can find those customers that actually want these products. We can find the right product for the right customer. And the next benefit is the personalization. So we have the ability to do personalized marketing by understanding our customers, by profiling our customers. We can segment them in different groups and we can offer them different offers. So maybe one group of customers likes sport shoes. One group of items like some elegant shoes, and we can offer them exactly what they want as our target group. And something about how this project goes. So first we have some input data. We have data about customer, about the items, and all the transactions happening in WebShop. And then we do our data analysis and modeling. We clean the data, we pre-process the data, we do the segmentation and recommendation system, all done in Python. And the results are presented in Power BI. So our client, our user can see the customer profiling done, those segmentations and those recommendations from recommender system in Power BI. And let's now focus on those two things, segmentation and recommender system. So what is the segmentation? Let's look at some customers here. This is an example of customers where we want to segment them by the margin of the items they bought and the number of items they bought. So we can segment them and look at these three groups. These three groups are clearly separated right here. And we can see that this group here has a high margin of the items they bought, and they pretty much buy rather enough items, so they are highly valuable customers to us. Well, this group here, they don't buy with high margin, they buy low margin items, and they don't buy even much items. So they are least valuable items, least valuable customers to us in this example. And now this is the real example of the footwear company, where one of the segmentations we done many segmentation, but one of them was done on the percent of items customers return. This is a really important KPI in web stores, web shops, because they don't like the fact that customers return items. And we also segmented on the value of the items they kept. And the segmentation we done provided us with 5 different segments of customers here. We can see them here, C1 segment, C2 segment, and C3 segment. C4 is both of these are C4 segment and C5 segment. And the highly valuable segment is this C5 segment. Those are the customers that kept almost all the items they purchased, and the items they purchased were of a high value. And then those 3 groups, C2, C3, and C4, are in the middle somewhere. And this C1 group of customers are the ones that actually return a high amount of items they wanted to buy. So they don't have a much value to us. And now let's go into recommendation system. So we want to recommend next best offer for the customer or the items that are usually bought together. And we use 2 approaches to this problem. The first one is collaborative filtering. Collaborative filtering is finding similar customers, and it works under the assumption that customers that buy similar items in the past are highly likely to buy the similar items in the future. But I always like to see visual examples, so I hope you understand better with this. Let's say we have 2 customers, Eva and Bob. So let's say Bob already bought item A, item B, and item C. And Eva bought items A and item B. So what is she most likely to buy next? What is she going to like next? It's highly likely that she likes item C. So it's a really good thing to recommend her item C because there's a good possibility she'll buy it. So this is collaborative filtering. But collaborative filtering also has one shortcoming, and that's a cold start when we're introducing a new item. So we don't have any information about this item. And the second approach we used besides collaborative filtering is content-based modeling. In content-based modeling, we are learning from the customer's previous buys. So what customer previously bought, it's most likely that the customer will next buy something similar to the items he or she bought before. But let's look at the example of Eva. For example, let's say Eva first bought a pink skirt. Then Eva bought a pink t-shirt.
and then she bought a pink heels, and then she bought a pink hat. And what is she highly likely to like next? Is she going to like a pink dress, black dress, or a blue dress? Probably pink dress. Everything she bought so far was pink, so she likes pink things. It's good to recommend her a pink dress. But this content-based modeling also has one shortcoming, and it's also a cold start when we're introducing a new customer. We don't have any historical information of what the customer bought before, so it's a problem to recommend something if we don't have historical data on the customer. So what we did here, we did a little nifty thing. We combined those two approaches. We combined collaborative filtering and the content-based model into a hybrid approach to deal with the problems of the both approaches and get even better results from our model. And now we can see on the next slide here, the Power BI dashboard, where we can see the recommendations. So first thing, we select a customer, let's say Eva here. And what we first notice is the segments here. This is the segments that Eva belongs to. So she doesn't return many items, and the items she keeps are of a high value. So she's actually a highly valuable customer. Her customer score is 87.5% out of 100. So she's a really valuable customer to our client. And then on the left side here, we see the recommendations we did for Eva. So using our model and the data and the hybrid approach, we provided those recommendations, and those are the items that Eva is most likely to like and most likely to buy. But this is not just one usage of the system. The second usage is that we can maybe select a recommended item. We could select some item, some really cool shoes here, and we can see the customers that are going to like this item. So if we want to sell the item as soon as possible, we can see the customers we can recommend this item to, and these are the customers that are most likely to like this item. And this is pretty much it. Now we want to summarize everything. We want to do a conclusion of everything. I want to see what are the building blocks of a system like this. So the first part of the building blocks are the data. The data that has to be true and relevant, and it can be from really various sources, such as ERP systems about transactions, about the items, some external data such as demographics data, and then some BI and analytics data, for example, how much items did the customer clicked on which items did customer looked on. And then we have the next building block, which is the machine learning. The machine learning where we use machine learning to clean and process data, and we use segmentation and recommender system to actually extract knowledge and gain insights from the data. But this is not it. We also need to have some domain expertise. So we provide our system to our client, our users, and the way client uses the system, they test it, they use it, and with that, they provide us some consulting and context knowledge that even more improves the system. So maybe they say, this item you recommended it, but well, we're not ordering it anymore, so we don't want to put it on a discount or something like that. And when all that summarizes together, we get a true business value of a system like this. So all these building blocks, the data, the machine learning, domain expertise combines this to true business value when we can provide a higher revenue to a client. Just an example here, we all know how Netflix works, how Amazon works. Actually, the fact is that it said that 35% of the purchases on the Amazon are driven by their recommender system. We also get a business value of a higher customer satisfaction. So we know our customers better. We profile our customers. We understand their needs. And with this, we get a higher customer satisfaction. And the third part does the personalized marketing campaigns, where we can recommend the right product to the right customer because we understand that we know what they want. We can offer some discounts on, like we said before, a customer that likes sports shoes, we can offer them discount on sports shoes, and this way approach them and realize some sales. And with that, I want to conclude my presentation. So really thank you for your attention. I hope you liked it in English a bit.
And feel free to ask any questions, just throw them into a Q&A section, or if you're shy a bit, here's my email address, so feel free to contact me later on. And that is it. On to our next speaker. Nino, hvala. Lepo smo se dotaknili srčike digitalne preobrazbe, kjer za izboljšanje pa večanje poslovne prednosti in konkurenčnosti uporabljamo podatke in digitalno tehnologijo. Gremo kar naprej k primeru proizvodne organizacije, ki tudi v pravem pomenu digitalne preobrazbe izkorišča digitalne tehnologije, tokrat za izboljšanje produktov in storitev. K besedi vabim Niko Kalan iz Rizalta, da nam predstavi primer družbe BSH. Ja, dober dan še z moje strani. Kot omenjeno, prihajam iz podjetja Rizalt, bolj specifično iz oddelka Production Intelligence, kjer se ukvarjamo z integracijo AI modelov in avtomatskega planiranja v proizvodne podjetje. Danes pa bomo bolj govorili o integraciji AI-ja. Zdaj začeli bomo s prvim ciljem. Cilj BSH-ja je že od začetka bil, da bi dosegli brezizmetno proizvodnjo. Zakaj? Zato, ker ves izmet je v bistvu potrata časa in denarja. Gre za že narejene izdelke, ki jih ne moremo poslati na trg, ker ne dosegajo standardov, ki smo jih zastavili. Zato v proizvodnih podjetjih večinoma oziroma vsi testirajo svoje izdelke. Testiranje je pa spet zelo zahtevno in drag del proizvodnega procesa. Tako se moramo prvo osredotočiti na samo testiranje. Če mi testiramo veliko izdelkov, to traja zelo dolgo časa in porabimo veliko denarja. Če pa izdelkov ne testiramo, pridejo izdelki na trg, ki niso dovolj kvalitetni, so uporabniki potem nezadovoljni in v današnjem času veliko rajši pustijo slabo oceno na kakšni spletni trgovini, kot so včasih, kar pomeni, da za sabo potegnejo še veliko potencialnih kupcev, kar pa nam v bistvu zmanjša potencialen dobiček. Ker pa je to zelo dolg proces, da pridemo do brezizmetne proizvodnje, moramo iti po korakih. Prvi korak je zmanjšanje testiranja. Ne smemo pa zdaj zmanjšati testiranje, ker vse povprek. Mora biti točno določeno, kaj zmanjšujemo, zakaj to zmanjšujemo in da bomo še vseeno ulovili vse tiste napake, ki so se v proizvodnji dejansko pokazali. Pa dajmo prvo pogledati, kako sploh izgleda testiranje v podjetju. Izdelek je najprej narejen na produkcijski liniji. Točno določen, vnaprej določen procent teh izdelkov iz ene skupine izdelkov gre na testiranje. In če pride do napake, se potem cela skupina izdelkov ponovno testira in vse tiste, ki so vsi izdelki, ki so slabi, gredo nazaj v produkcijo, kjer jih popravijo ali pa razmontirajo in zmontirajo na novo. Tisti izdelki, ki pa nimajo napak, gredo lepo naprej, se pakirajo in gredo do uporabnikov. Zdaj, najbolj pomemben del tega so tiste, ki imajo napake. Vsi tisti izdelki brez napak so v bistvu čist nepotrebni testi, ker s tem nismo nič dosegli. Izdelek je šel v istem stanju, kot je prišel iz produkcije naprej k kupcu in v bistvu smo stran vrgli denar in čas. Zato moramo ugotoviti, kje te testi so in jih zmanjšati. Testiranje bi se moglo ravnati po strategiji več je napak v enem dnevu, več testiranja moramo opraviti. Manj je napak, manj testiranja, zato rabimo. Pa da pogledamo prvo en primer, kako bi to izgledalo. Tole je časovnica, koliko napak je bilo v enem dnevu narejenih v proizvodnji. Tale rumena črta pa predstavlja točno določen procent izdelkov, ki so bili poslani na testiranje.
To zdaj lahko vidimo, da v nekaterih primerih ne ujamemo vseh slabih izdelkov, kar pomeni, da je šlo toliko pa toliko izdelkov k uporabniku in so bili nezadovoljni, potencialno odvrnili od nakupa še ostale v okolici. Nekje pa smo naredili veliko preveč testov, kar pomeni, da je šlo veliko preveč denarja v to, da smo zagotovili nekaj, kar je bilo že tam. Zato bi mogel biti nivo testiranja, bi se mogel ravnati po nivoju napak v dnevu. Taka je idealna linija procenta testiranja. Takole vidimo tlele zdaj, koliko je šlo, koliko smo izgubili in koliko bi lahko še privarčevali. To je sicer idealna, ta črta je idealna, ki jo ciljamo, ampak je nemogoče doseči, ker za trenuten dan ne vemo, koliko bo napak, ker dan še ni končan. Tako da ne vemo, koliko izdelkov moramo poslati naprej v testiranje. Tukaj pa pride potem AI v igro, kjer s pomočjo zgodovinskih podatkov napovemo, koliko bo teh napak v današnjem dnevu. Tole je en primer grafa, ki ga je eden izmed naših modelov napovedal. Vidimo, da se oranžna, ki predstavlja dejanske številke napak, in modra, ki predstavlja napovedane številke napak, dokaj ujemajo. Seveda ni čisto popolno ujemanje, ker relativno gledamo na malo podatkih, ni to zdaj 10 let zgodovinskih podatkov, ampak delamo na letu 2, tako da se s časoma tudi to da izboljšati. Ampak kar lepo ujame trend, tako da lahko kar veliko že s tem modelom privarčujemo. Tako AI v bistvu iz vseh zgodovinskih podatkov, vseh parametrov iz proizvodne, od strojev, zunanjih vplivov, vsake komponenta se tudi posebej testira in vse te podatke smo zbrali. Uporabili smo tudi podatke iz servisnih enot, tako da vemo tudi za tiste izdelke, ki so že bili pri strankah, pa so bili vrnjeni nazaj. Tudi za te vemo, kdaj, po koliko času so se pokvarili, zakaj so se pokvarili. To pošljemo v model, ki se vsak dan osveži in napove številko, koliko naprav naj bi danes bilo slabih. Torej, lahko pol izračunamo procent in lahko točno tak procent pošljemo v testiranje. Obenem pove tudi, na katerem mestu je ta napaka, oziroma okvirno na katerem mestu je ta napaka se pojavila, tako da smo lahko še bolj pozorni na točno tiste komponente ali pa na točno tiste teste, ki jih upravljamo, da ulovimo čim več potencialnih napak in s tem zmanjšamo možnost, da je prišla taka napaka tudi na trg. In zdaj to je vse lepo in prav, ampak kako to povežemo z ciljem, ki je brezizmetna proizvodnja. Če imamo oziroma ko imamo tak model narejen, ga lahko toliko časa vrtimo, da dobimo napovedano napako 0, kar pomeni, da v tistem dnevu naj ne bi bilo napake, nobene napake. Tako lahko vidimo, kakšne parametre je model uporabil, da je prišel do 0. In to je naš cilj. Proizvodnja se mora obnašati tako, da bo dosegla vse tiste parametre, ki so bili v poslanju model, da je prišlo do brez napak, in to moramo doseči s časoma, popravljamo vsako malenkost posebej, ampak na koncu pridemo do brezizmetne proizvodnje. In to je z moje strani vse tako na hitro in jedrnato. Ja, res hitro in jedrnato. Hvala, Nina, za vpogled v proces izboljšanja produktov. In v nadaljevanju vabim k besedi še zadnjemu prispevku, in sicer predstavnike podjetja Kubix, Unior in Fakta Plus, da nam povejo še nekaj o izzivih in koristih uvedbe sistema poslovne analitike v Uniorju.
Najlepša hvala. Moje ime je Žiga Vopot. Prihajam iz podjetja Cubix. Predvidevam, da se zdaj že ekran vidi, ne? Z mano sta pa kolega Andreja Frim iz Unirja, ki je vodja projekta na Unirju, se pravi vodja projekta uvedbe poslovne analitike, ter kolega Gregor Bulc iz podjetja Fakta Plus, ki je v projektu sodeloval v vlogi poslovnega svetovalca, ki se je pravzaprav izkazala skozi sam projekt ena od ključnih vlog v tem projektu. Zdaj, mogoče za začetek bi malo potrdil moje predhodnike v nekih tezah, ko so rekli, da je pravzaprav uvedba nekega sistema poslovne analitike v podjetje predvsem v domeni nekega biznisa. Se pravi, poslovni uporabniki so tisti, ki pravzaprav diktirajo, kak sistem bodo zgradili in kakšnega bodo uporabljali, četudi je dejansko, bi rekel, tehnološka komponenta zelo izrazita. Ampak ne glede na to, tudi naše, bi rekel, izkušnje iz preteklosti govorijo predvsem o tem, da je projekt uvedbe sistema poslovne analitike projekt biznisa. In na primeru Unirja se je to pokazalo še, bi rekel, še dodatno v smislu, da je to dejansko res. Zdaj, mogoče za začetek, da sploh vemo, malo postavimo nek okvir, mogoče, kaj je pravzaprav vodilo Unir v izgradnjo takega sistema, ki je pravzaprav posegel v vse poslovne funkcije in pa področja delovanja podjetja in pravzaprav pripeljal do enega celovitega sistema poslovne analitike. Zdaj, mogoče najboljša za to vprašanje, in odgovor na to vprašanje mogoče Andreja. Tako da mogoče, Andreja, dam tebi besedo za začetek, pa nam poveš pravzaprav, kaj so bili ključni razlogi za to, da se je vodstvo odločilo za tak projekt. Najlepša hvala in lep pozdrav tudi v mojem imenu. V podjetju Unir smo z sistemom izgradnje poslovne analitike pričeli pred 3 leti na pobudo uprave in po interesu nadzornega sveta. Uprava podjetja je zaznala potrebo po uvedbi sistema zaradi lažjega in boljšega obvladovanja družbe, zmanjšanju kritičnih tveganj pri poslovanju ter hitrejših odzivov na spremembe v okolju. V podjetju imamo 3 proizvodne programe, ki so si različni tako z vidika tehnologije proizvodnje, kot tudi z vidika strategije prodaje. Z uvedbom sistema poslovne analitike smo dejansko pridobili na konsolidaciji podatkov med programi, skrajšali smo čas in napor pri pridobivanju poslovnih informacij, ki so pomembne za odločanje na nivoju firme. Zdaj, mogoče tako, ti si kot vodja projekta pravzaprav vpleta v celotno dogajanje, bi rekel, od prvega dne samega projekta, ampak po drugi strani si pa tudi ena od ključnih uporabnikov tega sistema, ker pač predstavljaš tudi, bi rekel, centralni kontroling v podjetju, pravzaprav si mogoče najbolj poklicana, da predstaviš tudi ta del, kaj pravzaprav končni uporabniki pri svojem delu, ne samo uprava pa vodstvo podjetja, ampak dejansko uporabniki, kaj so pridobili z tem novim sistemom poslovne analitike. Mogoče malo. Tako je, uprava podjetja lahko pride do informacij o poslovanju direktno preko kontrolinga, kjer oblikujemo bolj ali manj stalna statična poročila v Excelu. Specifike o poslovanju pa je uprava pridobivala od direktorjev programov, ki so ji pač poročali direktno o specifikah pri poslovanju. Zaradi raznolikosti programov so bile informacije oziroma informacije niso bile celostno urejene po poslovnih prioritetah in glede na realne potrebe in izzive uprave. Podatki niso bili poenoteni, možne so bile različne resnice, do nekaterih informacij se je prišlo vendar po težjih poteh.
Tako da smo z uvedbo sistema poslovne analitike informacije in podatke celostno uredili po poslovnih področjih in prioritetah glede na potrebe učinkovitejšega upravljanja. Poročila so bolj dinamična, večdimenzionalna z možnostjo vrtanja v globino do najnižjih nivojev. Poročila so tudi grafično opremljena in so dosegljiva brez posredovanja službe za informatiko in brez centralnega kontrolinga. Sistem poslovne analitike smo združili več področij poslovanja. Analize, ki smo jih prej oblikovali na dnevnem, tedenskem, mesečnem, polletnem, letnem nivoju, so zdaj dosegljive dnevno. Podatki so konsistentni, obstaja en vir in ena resnica. No, pa še mogoče še eno vprašanje. Dobro, zdaj sama si rekla, da projekt traja že skoraj 3 leta, na to bomo še prišli. En ključnih razlogov za tako dolžino trajanja pravzaprav lahko krivimo do neke mere tudi COVID, tako da smo še v bistvu, imamo še en delček za oddelati, ampak vseeno. Že zdaj se vidijo določene poslovne koristi pri uporabi, uprava uporablja sistem praktično tako, kot si rekla, dnevno, bi rekel, razširjeni kolegi uporablja poročila. Če bi mogoče sam tako na kratko rezimirala, pravzaprav, kaj so tiste ključne poslovne koristi, ki jih imate v Uniorju od tega novega sistema? Mi v Uniorju smo se z analitskimi orodji srečali že v 80. oziroma 90. letih. V bistvu smo se že ukvarjali z Oraclom Expressom in OLAP analitsko kocko Microsofta, tako da smo že imeli določena znanja z tega področja. Z vidika poslovne analitike, ki pa se je zdaj uvedla ravno zaradi podpore uprave podjetja, pa dejansko imamo bolj dinamično obvladovanje poslovanja in zmanjšanje kritičnih tveganj. Ključnim uporabnikom so informacije dosegljive na zelo enostaven način s klikom. V bistvu pojavi se preobrat v miselnosti, ker uporabnik lahko zelo enostavno in hitro zazna spremembe v odklonu pri poslovanju ter na njih reagira z analizo podatkov z vidika širine ter vrtanja v globino. Poslovna analitika nam je prinesla velike prihranke pri izdelovanju poročil, poenotil se je proces nadzora in upravljanja v družbi ter izkazuje se pozitivni vpliv na poslovne rezultate. Eno od alinej, ki tukaj verjetno tudi manjka, je to, da je pravzaprav Unior skozi ta projekt postal, bi rekel, praktično samostojen za nadaljnji razvoj in vzdrževanje rešitve. Nekaj podobnega, kar je kolega iz Insighta na začetku povedal, to mentoriranje, je tu praktično bilo implementirano pravzaprav od prvega dneva. Pravzaprav Cubix kot tehnični implementator cele zgodbe je samo še mogoče tisti svetovalec dejansko, tisti več kot, bi rekel, izvaja stvari. Tako, Žiga, da se še jaz malo priključim, moje ime je Grega Bulc in sem pri projektu sodeloval kot poslovni svetovalec, to je v bistvu področje, s čimer se ukvarjamo, in velikokrat poslovni svetovalci nimajo priložnosti zraven, ampak tudi nas je uprava glede na dobre izkušnje in dobro sodelovanje povabila, da naj podamo še svoj vidik. Rad bi povedal tukaj, da eno od ključnih poslovnih koristi, ki se je zgodilo s tem projektom, je, da je Unior vzpostavil preko Andreje pravzaprav proces dinamičnega obvladovanja poslovanja
z uporabo orodja in procesa poslovne analitike, ki je sovpadal z menedžerskimi potrebami družbe. Se pravi, da je Unior zdaj sposoben ta proces stalno izboljševati in ga sam voditi, brez zunanjih svetovalcev in dejansko tudi ovrednotiti koristnost posameznih zahtev in potreb. Se pravi, predvsem skozi pogled, ali se nam to splača, kaj nam to prinese, kaj to pomeni za vidika denarja, za vidika neke profitabilnosti, vložka časa in kaj na koncu po črto ostane. In ker smo pomemben del pri uvedbi poslovne analitike je bila pravzaprav faza analize. Se pravi, analizirati ključne poslovne zahteve in izzive, ki jih podjetje ima. In v tem delu se velikokrat premalo govori, oziroma večkrat se ti projekti zapeljejo narobe, v hišo pride neka IT podjetje in začne spraševati, kaj bi uporabniki imeli. Uporabniki dostikrat nimajo časa se poglobiti, težko ovrednotijo, ker se jim vedno zdi njihova zahteva najbolj pomembna, uprava se nima časa s tem ukvarjati in samo sprašuje, kdaj bo to narejeno, nekje pa mimo voda, na kakšnem področju pa voda mimo teče in noben ni odgovoren, da bi pipo zaprl. Dejansko, kar je ključno, je, da smo mi pravzaprav 3 mesece naredili zelo podrobno analizo, kaj se v podjetju dogaja, kje so tista ključna področja, ki so z vidika procesa in poslovanja, ki predstavljajo izziv in niso dovolj dobro obvladovana, in na drugi strani, kaj so strateške potrebe, da bo Unior še boljši. In potem smo dejansko vse te zahteve in izzive probali finančno ovrednotiti, kakšna je neka poslovna korist, koliko bi stala neka rešitev in koliko časa bi potrebovali, da jo izvedemo, in dejansko ta model predstavili v upravi. In skupaj smo določili poslovne prioritete, kar pomeni, da smo se najprej lotili zadev, ki so jih v Uniorju pravzaprav lahko sami odpravili in so imele takojšen finančni učinek. Se pravi, da je bil vložek manjši kot, da je bil rezultat večji kot vložek. In dejansko postavili nek zemljevid, kako se bomo tega lotevali. In to je bilo pravzaprav neka osnova za kasnejši model poslovne analitike. In tukaj bi rad poudaril, da je ta procesna vloga, ki jo vzpostavil Unior, oziroma ta vloga Andreje tukaj ključna, ki je, Andrej je pravzaprav nek povezovalec, neko lepilo tega. In dejansko je bil naš cilj na eni strani, kako z dinamičnim poslovnim poročanjem sistematično izboljšati menedžerski proces samega upravljanja podjetja. Zelo pomembno, kako takoj z usmerjenim poslovnim poročanjem sistematično izboljšati rezultat oziroma odpraviti te napake oziroma zmanjšati kritična tveganja. Kaj v podjetju lahko uredijo sami, brez nekih novih rešitev, pač z veliko volje in energije, in pa kaj se splača investirati, kaj ne, koliko časa in kakšen je pričakovan učinek. In zaradi tega je ta faza predfinance res pomembna. Hvala, Gregor. Mogoče res, ta del je res bil zelo unikaten v primerjavi z marsikaterim projektom, ki smo ga do zdaj v Cubix izvali, pa ni bilo malo. Dobesedno je minilo 4 mesece do prvega trenutka, ko smo zasadili lopato, in se pravi med začetkom projekta in pa ko smo začeli dejansko fizično stvari postavljati. Tako da mislim, da je
to za nas tudi bila zelo dobra učna, kot implementator rešitve, zelo dobra, močna učna ura za projekte, ki jih pravzaprav izvajamo zdaj naprej. Mogoče, glede na to, da vseeno govorimo o Združenju za informatiko in telekomunikacije, en slajd na temo tudi informatike oziroma tehnologije. V Uniorju ni bilo nikoli vprašanje oblak ali ne oblak. Torej, ko so se v Uniorju odločili, ko so pretehtali predvsem tudi, bi rekel, finančne vidike prehoda in postavitve rešitve v oblak, se pravi neposrednih stroškov, je bila odločitev na dlani. Danes je od prve minute, pravzaprav, ko se stvar postavlja, je vse skupaj postavljeno v oblak. Tukaj gre za Oracle Cloud infrastrukturo in dejansko se pravzaprav od takrat vse izvaja od tam. Mogoče je to malo povezano tudi s tem, ker je Unior že imel neki projektov na temo oblaka, to je sigurno povezano, ampak dejansko danes rešitev deluje za celotno družbo v oblaku in lahko se pohvalimo, da smo pravzaprav s to arhitekturo leta 2018 bili prvi v EMEI, kar se Oraclove cloud infrastrukture tiče, ko smo tako infrastrukturo postavili. Zato je tudi Qubix bil proglašen partnerja leta v letu 2019 za področje poslovne analitike med Oraclovimi partnerji v EMEI. S tem bi pravzaprav jaz tudi nekako zaključil to naše predavanje in Gregor, bo še z vajne strani samo za zaključje še kakšna beseda, potem pa lahko zaključimo. Ne, Žiga, zdaj hvala, ampak jaz glede na to, da preden sem postal svetovalec, sem bil pač menadžer in sem vodil različne dele družb, in dejansko se mi zdi, da je pomembno, da ko govorimo o poslovni analitiki, predvsem govorimo o menadžerskem procesu, in da to ni nek stroj, ki je vse mogoče, ampak da dejansko vzpostavimo na nek način proces, ki je na eni strani enostaven semafor za uporabnike, kaj smejo, kaj ne smejo, kaj morajo paziti, na drugi strani smerokaz, kam gremo in da vemo, kje na poti smo. Lahko pa rečem, da včasih mora biti pa tudi policaj, če kaj spregledamo, da nas sistem opozori in da se nekako izloči človeška napaka. In proces mora biti voden in upravljen, in to je v Uniorju nekako uspelo predvsem zaradi razumevanja uprave in konec koncev tudi odličnega tima, ki je znotraj Uniorja. In predvsem sem ponosen to, da nas pravzaprav več ne rabijo, da sami peljajo ta proces naprej. Hvala, Gregor. Hvala, Žiga, Andreja in Gregor, za že kar mini okroglo mizo. In vas vabim gledalce, da morda postavijo kakšno vprašanje še med tem. Bi pa morda začeli z enim vprašanjem, ki se ga danes nismo toliko dotaknili, in sicer tale pravni vidik prenosa podatkov v oblak, če morda kdo od vas lahko pokomentira. Mogoče jaz lahko rečem, zdaj jaz nisem pravnik pa strokovnjak za pravo, ampak dejstvo je, da poslovni model oblačnih rešitev temelji predvsem na varnosti, zmanjševanju stroškov, možnosti uporabe podatkov oziroma integracije podatkov, velike količine podatkov, rešljivosti in tako naprej. In ta pravni vidik plus varnost sta definitivno dva faktorja, ki morata biti dosežena, ker drugače v bistvu ta podjetja ne bi imela nobenega posla. Tako da, kar se varnosti tiče, je definitivno varnost v oblaku
veliko boljša kot na vseh lokalnih rešitvah. Moramo vedeti, da tudi če imamo lokalno, ne vem kakšne firewall, security, varnostne politike in tako naprej, je tukaj še vedno vključen človeški faktor. Ne, da ta faktor ni vključen v podatkovni center, ampak imajo tam politiko varnosti zelo dodelano, ne, in se zavedajo, da če praktično tega ne bi bilo, če pride do enega dvoma, da se lahko podatke ukrade in tako naprej, cel poslovni model pade, ne. So pa vse oblačne rešitve v bistvu skladne z vsemi zakoni Evropske unije, tako da lahko podatke v določenih industrijah še ne, seveda, za določene industrije moramo še vedno delati lokalne rešitve, ne vem, predvsem bančništvo je tukaj dosti odzadaj, pa tudi tukaj se spreminja mogoče telekomunikacije, tam, kjer so v obdelavi neki osebni podatki, ne, tukaj je treba biti še zelo previden. Hvala, Klemen. Mogoče sem, če lahko dodam tukaj, ne. Cubics je mednarodna firma, ki deluje praktično na vseh kontinentih. Mi v zadnjih 2 letih v mednarodnem okolju nismo imeli praktično nobenega on-premise projekta. Vse projekte, ki jih danes delamo, so v cloudu. Naše stranke so pa največje svetovne banke, NetWest Group, Mizuho, Nomura in podobne. In vse te brez izjeme praktično grejo v oblak. Pri nas opažamo to, da obstaja še velika in ustrezno zaščititi podatke, če so pač zadeve vprašljive, kar se varovanja podatkov tiče. Če se pa na konkreten primer, ki smo ga predstavljali, navežemo, je pravzaprav okolje v oblaku, ki ga uporablja Unior, pravzaprav integralni del informacijskega sistema Unior, do katerega zunanji nepovabljeni uporabniki nimajo dostopa. Hvala, Klemen in Žiga. S tem zaključujemo današnji spletni seminar in se vsem zahvaljujemo za udeležbo. Zahvaljujemo se organizatorjema Združenju za informatiko in telekomunikacije in IKT horizontalni mreži, soorganizatorjem Insight, AI for Slovenija in digitalnemu inovacijskemu stičišču Slovenije ter partnerju dogodka A1. Posebna zahvala gre seveda vsem današnjim predavateljem za zanimive prispevke. Sledite nam na spletni strani in LinkedIn kanalu za še več dogodkov za večjo digitalno ambicijo Slovenije. Lep preostanek dneva vam želim in pozdravljeni do prihodnjič. Nasvidenje. Ja.